Kaj zdaj, Magiki? Upam, da ste dobro, upam, da ste fajn. Magiki, danes vas peljem na izlet. Ok, Magiki, imam eno tako full huge novico in sicer moje nove magične škatle se bodo od danes naprej prodajale po vseh velikih merkatorjih. Se pravi, mi smo zdaj v bistvu poslali škatle v šeste velike merkatorje in jaz vas bom v bistvu danes peljal v ene izmed teh merkatorjev in sem v bistvu ogledal, kako zgleda, v bistvu moje škatle v trgovini in jaz mislim, da smo ready, let's go. Evo, zdaj se nahajamo pred Mercator, hipermerkatorju na Šmartinski, se pravi Šmartinska cesta v Ljubljani in zdaj gremo pogledati v bistvu, kako izgledajo moje škatle v trgovini. Akcija! Evo, takole izgledajo moje škatle v hipermarketu na Šmartinski cesti. Kaj pravite, vam je všeč ali ne? Me, hudo zgleda, ful. Ne znam vam opisati, koliko dobro je gledati svoj izdelek, ki si delal na njemu nešteto let in zdaj ga v bistvu vidiš v trgovinah. In ful sem vesel, da je Mercator izrazil zanimanje, da so čutili to energijo, ki jo mi čutimo. In ja, zdaj pa verjetno se sprašujete, v katerem Mercatorju lahko v bistvu si ogledate ali pa kupite škatlo. Zdaj smo v bistvu v šestih Mercatorjih, te hipermarketi. To v Ljubljani imate v bistvu na Šmartinski, v Šiški, na Rudniku, potem imamo v Kranju, v Mariboru imamo Tabor, pa v Kopru. Vse tiste, ki bi se zanimali, tam lahko v bistvu zdaj najdete moje novo magično škatlo. Zdaj pa gremo nazaj v pisarno. In smo nazaj v pisarni. Ful hvala vsem za vas support, to moram najprej reči, ker brez tega supporta, ki ga imam od vas, ne bi bilo to mogoče, ne bi mogli narediti svoje škatle, ne bi mogli škatle dati v Mercator in tako naprej. Brez vašega supporta res ne bi dobesedno se to dogajalo, kar se zdaj dogaja. To, kar ste danes videli, je v bistvu neke vrste, so vedno bile moje sanje, da bi lahko enkrat v enih izmed največjih teh trgovin prodajo svoje izdelke in zdaj je ta izdelek na voljo v šestih velikih Mercatorjih. Ful sem vesel, ful hvala za vas support, Magiki, ne pozabiti, bodi Magic, bodi cool in se vidimo v naslednjem posnetku. Čau!